No, pa se jo prištime. No, ker je še. Pol ali manj. No, samo trenutek. Danes Zveza svobodnih sindikatov Slovenije s to manifestacijo izraža solidarnost do delavcev, sindikatov in upokojencev Grčije. S tem želimo se pridružiti tistim opozorilom, ki gredo v smer, ki opozarja, ne, da to, kar sprejemajo gospodje v inštitucijah Evropske unije, ni prava smer, to niso prave odločitve, to so odločitve, ki peljejo v revščino, to so odločitve, ki v bistvu kaznujejo tiste, ki za krizo tudi v Grčiji niso prav nič krivi. Pod restrikciji, pod zniževanja delovskih pravic, pod zniževanja pokojnin, pod zniževanja tudi nekaterih klasičnih delovskih pravic ni pravi odgovor na krizo, ki pretrese Grčijo in Evropsko unijo. To je sicer pot, ki grozi tudi nekaterim drugim evropskim državam, delavcem, delavkam, zaradi tega tudi ti protesti, ki so bili v prejšnjem tednu, mislim, da morajo gospodje, ki imajo moč in oblast. To so pa predvsem ljudje, ki vodijo Evropsko centralno banko, Mednarodni monetarni fond in pa seveda Evropska komisija. Gre za opozorilo, gospodje, odločitve, ki jih sprejemajo, so slabe odločitve. Ne bodo pripeljale države, gospodarstva iz krize. Tisto, kar potrebujejo tudi grški delavci in delavke, so nova delovna mesta. Tisto, kar potrebuje Grčija, je gospodarska rast. Ne. Tisto, kar potrebuje Grčija, so socialne pravice, tudi seveda socialne pravice. In tisto, kar je narobe v tej nesrečni ali pa srečni za druge Evropske unije, je to, da vidijo v socialnih pravicah, ne, v standardu delavcev, ne, grožno gospodarskega razvoja. Ne. To so povsem napačni izrečeni strahovi. Skratka, tisti, ki vodijo te evropske inštitucije, bi morali v ospredje postavljati ne samo skrb, kako sanirati finance, kako sanirati banke, ampak kako sanirati standard ljudi, kakšno perspektivo dajati ljudem, zlasti mladim, kakšna delovna mesta se odpirajo. Ne. Tukaj so prave dileme in poti, ki jih pa gospodi, ki vodijo te inštitucije, absolutno podcenjujejo ali pa zanemarjajo. Sadka, ta manifestacija je manifestacija solidarnosti do grških delavcev, delavk in krati opozorilo, ne, po nekih drugih alternativah, ki so in obstojajo v Evropske uniji, jih pa seveda ljudje, gospodje in gospe, ki imajo moč in oblast, izrazito podcenjujejo. Jaz smo eno vprašanje, oziroma dva vprašanja. Bi morali recimo Slovenci še naprej pomagati Grčiji, sploh v tem skladu za rešitev evra in za recimo temu posojila Grčiji, in se vam zdi, da so Grki do zdaj, sploh delavci, živeli na preveliki nogi, ali pač? Glejte, te silne milijarde evrov, ki že kar nekaj časa gredo v Grčijo in ki jih mimo grede seveda plasiramo tudi mi iz Slovenije, ne? Tukaj nikoli se ne postavlja problem, ali imamo recimo 150, 160 milijonov evrov. Ne? Nihče od politikov nas ne praša, ne? Kje vzeti tole, ne? Najde se. Treba je sve jasno vedeti, te silne milijarde, ki prihajajo v Grčijo, ne pridejo do delavcev in delavk. To se vidi, to je dokazano. Te velike milijarde, ki prihajajo v Grčijo, v bistvu gredo, in to je absurd tega trenutka, nazaj v Nemčijo in Francijo. Ne? Nihče recimo, ko postavlja pogoje, ne, kaj spremeniti v Grčiji, kako znižati delovski standard, ne postavlja recimo pogoj, ne, kako znižati vojaški proračun, ki je znano, dokazljivo, grški proračun vojaški med najvišjimi v Evropi. Ne. Zakaj ne? Ker je seveda Grčija, ne, kupec orožja v nekaterih državah, ki seveda dajejo denar. Ne. Tako da to je povsem napačna pot. Treba pa seveda vedeti, ko se pošilja denar, ko se začelo pošilja denar, so se najprej politiki trudili dokazati, da so v Grčiji lenobe, lenuhi, da imajo preveč pravic, živijo predobro. To je standardni pristop, strategija teh velikih evropskih inštitucij. Ne. Se tudi v Sloveniji. Ne. Kaj oni zdaj postavljajo? Kaj zahtevajo? Ne. Zahtevajo šolnine, ne. Zahtevajo znižanje odpravnin, lažje odpuščanje. Zakaj? Ker preko tega želijo sporočiti, da mi živimo predobro. Sedaj, ta vzorec obračunavanja
z socialno državo se širi. Začelo se v Grčiji in se bo širil za vse, na vse dele te Evrope. Zatega se upiramo sindikati, zatega opozarjamo, to ni prava alternativa. Problemi so nekje druge. Če je potrebno kaj reformirati, ne gospode reformirajo tiste, ki so krizo povzročili. Ne reformirajo Evropsko centralno banko, ne reformirajo te evropske inštitucije. Ne. Ampak ne, cena je dramatična tudi na drugih področjih. Evropske demokratične inštitucije, tudi državne inštitucije, parlamenti, nacionalni parlamenti, Evropski parlament so drineni od teh odločitev. Kako nastanejo te odločitve? Ne? Tako da se Merklove Sarkozy dogovorite in potem steče. In tukaj stvari ne gredo dobro. Torej, tudi standardi te demokracije, ne, ki vendarle so pomembni za to Evropsko unijo, ne, so ogroženi. Zatega pravimo, gospodje, delate marsikaj narobe, delate napake. Ne. Ta alternativa, ki jo ponujate od teh edina, ni edina alternativa. Ampak nažalost recimo tudi tukaj ne pomislijo ljudi, da bi imeli 14. recimo plačo ali pa pokojnino. Večinoma, kad se pa obesijo na to 14. pokojnino in druge bonitete, ki naj bi jih imeli oziroma jih imajo Grki. Kako potem s tem? Lejte, tisto, kar želijo dokazati z Grčijo, je, da želijo, da živijo tam ljudje predobro. Ne sporočajo pa, v kakšnih razmerah živi mnogo in preveč Grkov. Ne. Sporočila o tem, da se v Grčiji živi predobro, se predvsem naslanja na nek sloj, ki pač živi kot živi. Torej, vse več Grkov živi v veliki revščini. Ne. Mi dobivamo ta sporočila iz Grčije. Mi govorimo o delavcih in delavkah, ki živijo od svojega dela. Ne. In narobe je, da se na plečih delovstva Grčije ali pa Slovenije, Francije, Italije, Španije, ponuja neka alternativa, ki je v prvi vrsti v prid kapitala. Ne. Nihče pa se ne praša, kaj pa s kapitalom, kaj z dobičkom. Ne. Mislim, to področje je nedotaknjeno, tudi v Grčiji. Kaj je s tistimi, ki so plasirali na davčne oaze v Grčiji? Njih je treba prijeti. Ne pa kazati vedno na tega nesrečnega delavca, da živi predobro, da ima previsoko plačo, ne, in tako naprej. Ne. To je ta konflikt vrednot te družbe, konflikt vrednot, ki pretresa Evropsko unijo. Bi morala Slovenija še vedno dajati recimo za ta sklad za rešitev evra in za pomoč Grčiji? Bi morala dajati sredstva ali ne? Glede na to, da vsa ta sredstva grejo, ko ste rekli, Franciji, Nemčiji in pa finančni institucij. V trenutku, ne, ko pritiskajo politiki na nas, da se privrčuje 800 milijonov evrov, ne, je naš odgovor ne. Ni potrebe. Ne. Denar, ki je, ker zade, gotovo je, ker zade, 800 milijonov se bo dobilo, ne. Denar, ki je pri bogatejših slojih, ne. Tam je treba vzeti, ne pa kar tako z levo roko pošiljati denar, te stotine milijone evrov po Evropi in tudi v Grčijo. Ker kot rečeno, od tega zagotovo grški delavci in delavke ne bodo imeli nič. Pomoč, ki je že leta zdaj prihaja, zadnje dve leti v Grčijo, dokazljivo ne daje rezultata. Ekonomska strategija, ekonomska politika, ki je sprejeta Evropske unije okoli tega, je napačna. Potrebno je prisluhniti tudi nekaterim ekonomistom, ki opozarjajo, da so te odločitve slabe odločitve. In ta sporočila prihaja tudi strani sindikatov. Kako pa lahko zagotovite, da bodo delavci dobili sredstva? V Grčiji lahko delavci dobijo sredstva tako kot v Sloveniji, ker kot druge, z delom. Potrebno ustvarjati delovna mesta, pogoj, da imeli ljudje delo, kvalitetna delovna mesta. Ne. To je potrebno v Grčiji. Grčijo sve so zafurali tudi mnogi politiki, ne. Ampak sankcije ne gredo proti politikom. Ne, Grčijo so pripravili to krizo špekulacije tudi bonitetnih hiš. Bonitetne hiše ostajajo nedotakljive. Ne. Do Grčijo so pripeljale odločitve francoskih in nemških bank za špekulativnimi nakupi grških obveznic. Ta sistem je nedotakljiv. Vse pada samo po delavcih. Ne. Ampak vendarle, tisto, kar potrebujejo delavci, delavke Grčije, so kvalitetna delovna mesta. Varno, socialno. Zdaj živimo v 21. stoletju in v Evropi. In socialne pravice so pomembna civilizacijska pridobitev ljudi, ki živimo v tem prostoru. To je potrebno ponujati Grčiji. Sama pomoč lahko bo trajala še 2 ali 3 leta, ne bo prispevala k reševanju grške krize.
Samo glasno što, ali bi se morala po vašem mnenju Grčija kot država malo morda urediti? Vsi vemo, da je pregovor dolžan kot Grčija, da v bistvu ima očitno nek sistemski problem tudi s plačevanjem davkov, mogoče z razdrobljenostjo otokov in podobno. Kako mogoče na tem, kdo bi mogel biti za to odgovoren? Seveda Grčija ni idealna, ne? Ampak tudi Slovenija ni idealna. Sej tudi iz Slovenije prihaja kapital na te davčne oaze. Ve se to, ne? In moralo se bi odreagirati. Tudi v Sloveniji imamo sivo ekonomijo. Med najvišjimi v Evropi. To je potrebno odreagirati. Seveda v Grčiji je treba marsikaj postoriti, ampak potrebno je storiti tudi pri nas, v Franciji, Nemčiji. Ne. Ampak ne vse samo na pleča tega delavca. Dokazovati, da zapušava, da je len, da živi predobro. To je ta formula, ne, neoliberalne ekonomije in ideologije, ki želi vse prevaliti na ljudi, ne pa na kapital. Ampak obstoja druga alternativa. Ne. V bistvu gre za v Grčiji, tudi v Sloveniji in Evropski uniji. Temeljni konflikt je v prerazporejanju, problem prerazporejanju kapitala, prerazporejanju vrednosti, ki se ustvari. Ne. In ta prerazporeditev je šla do zdaj vedno v prid kapitala, ne pa dela. In ta premik ni enostaven. Ne. In za tega, mislim, ta boj se ne bo končal danes, ne bo jutri. Ne. Sadka, bolj pravična prerazporeditev tistega, ki se ustvari, ne, v prid dela. Ta premik je v Evropi na globalni ravni pač potreben. In zatega ta pričakovanje tudi okoli tega pakta v Evropi. Potrebujemo pakt, kako priti do novih delovnih mest. Potrebujemo pakt, kako mladim dati kvalitetna delovna mesta. Ne. To vrstne pakte potrebujemo v Evropi. Ne, ne pa samo pakt okoli teh nesrečne evra. Mislim, tukaj so potrebni premiki. Ne? Hvala. Dobro. Hvala. Hvala.